Prehajamo na četrto točko. Hvala. Predlog skladitve cen programov v vrtcu. Prosim gospoda Mateja Črnetiča za poročilo. Dober večer. Na podlagi pravilnika o metodologiji za oblikovanje cen programov v vrtcih, ki izvaja javno službo, nam je vrtec Vrhnika posredoval predlog uskladitve cen programov. Zadnja uskladitev cen je bila izvedena konec lanskega leta, ko se je cene prav tako zvišalo. V predhodnih letih so se cene sicer večkrat zaporedoma znižale, zaradi dodatnih oddelkov vrtca in s tem nižjih stroškov predvsem. Tokrat se določa tudi cena za kombinirane oddelke, ki jih vrtec Vrhnika do sedaj ni imel. Za uskladitvijo cen se bo zvišal strošek za občino Vrhnika, ki v povprečju pokriva približno 2/3 cene, pa tudi za starše, ki plačajo v povprečju približno 1/3. Višji stroški za občino so delno že upoštevani v predlogu proračuna, vendar ne v zadostni meri, zato je z rebalansom predlagano povečanje sredstev za vrtec. Toliko za enkrat z moje strani. Okay, hvala lepa. Ker pa ta izračun pripravljajo v vrtcu, bi prosil ravnateljica gospoda Anita Čretnik. Lepo pozdravljeni še v mojem imenu in seveda gospe Breda Mušič, moje desne roke v računovodstvu. Tokrat na povišanje cen je seveda na podlagi povečanja stroškov plač zaposlenih, kar nekaj sprememb se je tukaj dogajal. S prvim se je vrednost minimalne plače zvišala. V skladu z dogovorom o plačah in drugih stroških dela v javnem sektorju je v bistvu še tretje izplačilo više plače za plačni razred povišanja. S 1.12. tudi naši zaposleni napredujo, tako da se tukaj tudi pravica do rednega napredovanja povečajo stroški in pa s 1.7.2020 se začne izplačevati redna delovna uspešnost. In pač tukaj se zagotavljajo sredstva. Spremenil se je tudi glede prejemkov, ki pripadajo delavcu iz delovnega razmerja za regres in prehrano na delu. Glede povišanja stroškov živil pa smo nazadnje spreminjali v bistvu v letu 2013. Dogaja pa se, da v bistvu imamo vsak let več dietnih prehran, kar posledično smo preračunali in se tukaj v bistvu gre za iz 1,56 na 1,72 evrov na dnevni obrok za zajtrk, malico in pa kosilo. Tako da smo v bistvu predlagali cene, kar se tiče tega osnovnega našega programa. Uskladili smo tudi te ceno glede otrok s posebnimi potrebami, tudi za razvojni oddelek. Hkrati pa se nam je letos zgodil, da imamo v enoti Rosika, v Bevkah, tudi kombiniran oddelek in zakonodaja nalaga oziroma ministrstvo nalaga, da vkolikor imamo take oddelke, da tudi preračunamo pač za ta oddelek ceno. Tako da smo podali predlog. Zdaj, če so kakšno specifično vprašanje oziroma okay. Če kaj ta zgodi. Hvala lepa, mogoče najbolj počakate kar tukaj v bližini. Bom. Ker pa predlog selitve cen programov v vrtcu je obravnaval tudi odbor za družbene dejavnosti in prosim gospoda predsednika Jožefa Malovrha. Pozdravljeni vsi še v mojem imenu. Odbor za družbene dejavnosti je na svoji 6. redni seji obravnaval to točko in sprejel naslednji sklep. Malo daljši tekst, ampak bože. Odbor... Ne si bi ga pol mogoče pred glasovanjem prebral, da nam dvakrat... V glavnem, odbor je predelal to materijo in se strinja s tem sklepom. Hvala lepa. Hvala. Zdaj podpiram prijavo za vprašanja. Prosim za prijavo. Zaključujem prijavo. Gospod Janko Skodler.
Imel bi vprašanje v zvezi s kombiniranim oddelkom, zdaj, kakšno ceno potem plačujejo starši, zdaj noter je vključen otrok, bodi si 2 leta star ali pa 4 leta star, ne? In zdaj, glede na to, da ste vi ceno zračunali, ali je to, to vezano, glede na to, kakšni so vpisi in veste, koliko število bo teh, ki so v prvi starostni skupini oziroma drugi starostni skupini, ali bodo starši plačevali kakšno drugačno ceno, ki imajo recimo otroka v drugi starostni skupini. Ne? Kako je s tem? No, to hočem vidjeti. Hvala. Hvala lepa, prosim, gospod Šretnik. Ja, tukaj v bistvu... Kot sem že rekla, nalagajo, da se preračuna cena za kombiniran oddelek. V takem kombiniranem oddelku je tudi normativ oziroma število otrok nižji. Zdaj vrhnika sama vedno občina oziroma občinski svet da soglasje za plus 2 v oddelku, tako da vam normativno pokrite zadeve. Cena pa je drugačna za kombiniran oddelek in, ne smemo zaračunati recimo otrokom, ki so v prvem starostnem od 1 do 3, ceno po prvem starostnem in tistim, ki so od 3 do 6, a ne po drugi starostni. Zato je ta cena drugačna. Tako da smo v bistvu predlagali, da cena za kombiniran oddelek znaša 437,79 evra, to je za to kombinacijo. Recimo, za, kar se tiče prve starostne, je cena 515,55, za drugo starostno pa 395,49, a ne? Tukaj je zdaj cena nekje vmes, a ne? Se pa računa na podlagi zaposlenih, ki jih imamo, plače vseh teh stroškov in pa število otrok v oddelku. Zdaj me lahko Breda malo popravi, če sem kaj narobe povedala. Ne? Vas zanima, koliko bo ta starš plačal. Ta starš bo plačal 437,79. Ja, razumem. Recimo, sem... Ja, res je. Zato je ta izračun tudi drugačen. Dajte se vprašanj, to je pa že razprava, no? Bomo upoštevali pri razpravi. Ja, to je bilo tudi vprašanje za ministrstvo. Mi smo se posvetovali z ministrstvom, tudi gospod Černetič je sam osebno strani občine oziroma oddelka za družbene dejavnosti poslal vprašanje, kjer so mu točno to odgovorili. Kolikor imamo kombinirane oddelke, je treba v skladu z zakonodajo preračunati ceno. Kolikor tega ne naredimo, nismo v skladu z zakonodajo. Težava je bila tudi v času korone za zasebne vrtce. Recimo občina Vrhnika ni imela zračunanega cene programa za kombinirano delo, ker javni vrtec tega ni imel. Zdaj se je letos to zgodil prvič po dolgem času. Tako da smo potem v času korone naredili zračun, ker je pa se zahtevalo, da je potreben izračun, da potem zasebni vrtci dobijo za kombinirano delo v bistvu to tisto od države pomoč. A ne? Tako da to mora biti, to se jaz nisem spomnila. Če bi bilo po moje, bi bilo drugače. Okay. Hvala lepa. Spiram prijavo na razpravo. Prosim za prijavo. Ni prijave. Dajem na glasovanje predlagani sklep. In sicer občinski svet občine Vrhnika potrjuje predlog uskladitve cen programov v vzgojno-izobraževalnemu zavodu Antonije Kucar Vrhnika od 1.10.2020 znašajo cene. Za prvo starostno skupino 515,55 evra, za drugo starostno skupino 395,49 evra, za razvojni oddelek 217,54 evra. Od 1.9.2020 znaša cena programa za kombiniran oddelek 437,79 evra.
Dodatna sredstva občine Vrhnike za izvajanje programov s prilagojenim izvajanjem in dodatno strokovno pomočjo za otroka s posebnimi potrebami, vključenega v redni oddelek vrtca, znašajo od 1.10.2020 naprej. Če ima otrok odločbo o usmeritvi, da potrebuje samo dodatno strokovno pomoč brez zmanjšanja normativnega števila otrok po oddelku, za obe starostne skupini in kombiniran oddelek 191,94 evra. Če ima otrok odločbo o usmeritvi, da je v oddelku, ki ga obiskuje otrok s posebnimi potrebami, zmanjšano normativno število otrok za dva otroka. Za prvo starostno skupino 1146,65 evra, za drugo starostno skupino 206,53 evra, za kombiniran oddelek 291,13 evra. Vrtec Vrhnika zniža ceno programa za stroške neporabljenih živil s tistim dnem, ko starši do 9. obvestijo vrtec otrokovi odsotnosti. Predlagani sklep dajem na glasovanje. Kdo je proti? 2 proti. Kdo je zdržan? Nihče. Ostali za. Zaključujem 4. točko dnevnega reda.